Cenjene gledalke, dragi gledalci, lepo zdrav z nove oddaje, ki jo nekako pripravljamo za vas na televiziji AS pod naslovom Možganska kap med izzivi in možnostmi. Danes bomo govorili z primarji Tatjano Erjavec, doktorico medicine, specialistka internistka, specializirana internistka, o zgodbi, kako preprečiti ponovitev kapi. Kot podnaslov bomo imela, oziroma naj se možganska kap ne ponovi. Delali ste v Univerzitetnem rehabilitacijskem inštitutu Soča, sedaj, ko ste upokojenka, še delate veliko v združenju za te bolnike, ki bomo tudi, ja, takole predstavili v eni od oddaj. Tatjana, delo, kot ste dejali, v URI Soča, kot je kratica za to, ne. Kakšno je pravzaprav bilo vaše delo z bolniki po možganski kapi, morda? No, jaz sem po specialnosti internistka in pravzaprav sem bila dolgo leta edina internistka v Soči. Moja glavna naloga v okviru tima pa je bila, da sem nekako pripravila neko varno pa učinkovito terapijo, predvsem kar se tiče telesne vadbe. Namreč bolniki po možganski kapi, pa tudi drugi srčno-žilni bolniki, imajo po kapi zelo nizko telesno zmogljivost. Poleg tega se temu pridruži še potem utrudljivost, ki je eden izmed najbolj pogostejših simptomov pri bolnikih po možganski kapi. In nekako v 70% pravijo, da je dokazano, da imajo tudi bolezni srca, bodi si, da je to neka simptomatska bolezen ali pa da niti ne vedo zanjo. Ne. In ko začnemo z rehabilitacijskimi programi, takrat si lahko predstavljate, da nekdo, ki ima hromo roko, hromo nogo, veliko težje hodi, veliko težje se oblači, vse stvari so mu težke. In včasih v bistvu delajo na tistem maksimalni zmogljivosti že tisto osnovno življenjske funkcije, življenjske opravila vsakodnevno. Ne. No in jaz sem v bistvu te ljudi izpostavila nekem kontroliranemu naporu. To se pravi, da smo obremenili bolnike, gledali istočasno zraven, kako je reagiral na to krvni tlak, kakšna je bila EKG krivulja, gledali smo, kako so ljudje tudi sami se počutili pri naporu. In s tem smo v bistvu lahko rekli, ja, tale bolnik lahko dela vse aktivnosti, nekdo ima omejitve, nekdo se v določene terapije niti ne sme vključevati. In s tem pravzaprav smo zaščitili bolnike, da ni prišlo do kakšnih zapletov, ki so pa pri teh bolnikov vse razmerno pogoste, ki začnejo z neko aktivnostjo. Ne. Tako da tudi nenadne smrti lahko pride do infarkta, moten ritma in podobno. Kar je bilo problemi. Ja, to je bila v bistvu glavna moja naloga, da sem nekako varno speljala te bolnike preko rehabilitacije. Tatjana, poznamo ravno pri tej bolezni možganska kap, da je bolnik od bolnika se razlikuje. Ni praktično dveh bolnikov enakih, ne? Ne po intenziteti možganske kapi, ne po potem po rehabilitaciji. Ste vi te programe tem bolnikom individualno prilagodili, brško ne ste morali? Dobro, vemo, če ne more z desno roko, so vaje takšne ali drugačne, se obremenjuje, je praktično fizioterapija takšna, ampak verjetno, kot ste rekli, skozi nek proces vsakemu posebej naredili program. No, sem moram pa recimo poudariti, da takšne obremenitvene testiranje, ki smo jih zadnja leta delali, so možne šele zdaj, ko so se začele te moderne terapije. Ja. Ker v bistvu težko pravzaprav primerjamo tiste bolnike, ki so prihajali pred 10 leti ali pa zdaj. Ne. Zdaj včasih so bolniki prišli na invalidskih vozičkih, prišli so na posteljah, zdaj pridejo veliko izmed njih tudi peš. Ne. In s tem, ko nekdo hodi, ki je funkcionalno bolj sposoben, smo lahko si tudi prevošili ta obremenitvena testiranja in v bistvu neki pomagali pri bolnikih. Ne. Medicina napreduje, ne? Nova znanja, ne? Tu vedno, ne? Prihaja do novih spoznanj, do novih zaključkov in potem nekako lažje pomagate. Ne? Zdaj pa recimo, ko ste vi tega bolnika skozi proces rehabilitacije pri vas v Soči popeljali,
kako naprej, kako ti bolniki potem naprej funkcionira, brško ne po vaših nasvetih, po vašem programu, da še stanje lahko izboljšajo? Ja, to je res en iz velikih problemov, kaj se zgodi potem, ko bolnik zapusti, pa ni toliko, recimo, če gre neke rehabilitacijske ustanove, tam imamo neko timski pristop, vsak izmed članov tima daje navodila, kaj bomo delali potem, ko gre v domače okolje. Večji problem je recimo tisti, ki grejo direktno z nekih akutnih bolnišnic in teh informacij ne dobijo. Je pa tako, da približno 70% bolnikov gre v domače okolje, ne? In tam se kar naenkrat znajdejo v neki situacije, ki niso prilagojene. Tam nimamo prilagojenih recimo prostorov pa vrat, in da lahko funkcionirajo tako, kot recimo v bolnišnici. In velikokrat so dejansko zgubljeni. Kar se tiče recimo telesne aktivnosti, to, kar je moja specialnost, bi lahko pravzaprav rekla, so bolniki ene dvoje vrste. Ne? Na eni strani so tisti, ki so pravzaprav nekritični. To so navadno taki mladi bolniki, ki hočejo v enem mesecu narediti vse. Ne? Zamujeno popraviti. In se vključejo v vse terapije in hočejo biti še bolj fit, ko so bili prej, ko so preboleli možgansko kapi. Te sreči so to res mlajši, da se kakšne hudih zapletov ne dogodi. Ne? Je pa potem ta druga skupina, so pa ljudje, ki jih je izredno strah, kaj bo zdaj, ali lahko še enkrat doživim možgansko kap, če bom nekaj delal, če bom kakšno aktivnost delal. In te ljudje so dejansko pa potem tako pasivni, da nekako tudi nazadujejo v naslednjem času. No. In ta strah pre možgansko kap niti ni tako neosnovano. Ne. Tatjana, rekli ste, ko večina gre v domače okolje. Ne? Kolikšni dejavni, kolikšni faktor je tu sedaj človeški? Ljudje, ki živijo, svojci, prijatelji, družina, lahko dajo spodbudo ali ne, ne, za napredovanje, za še boljše počutje potem. Zelo dobro je, če dejansko bolniki ob odpustu iz nekih ustanov dobijo natančne podatke o tem, pa ne samo oni, ampak tudi tisti skrbniki oziroma nekdo, ki bo živel z njim naprej, kaj zmore. Ne. Ker ljudje smo taki, ne, v bistvu, ko pride nekdo domov z neke bolnice, vse mu hočemo ustrešne. Potem delamo praktično 3/4 stvari namest njega. Je pa res, da ti bolniki po možganski kapi imajo določene težave tudi z kognitivnimi motnjami. Oni niso tako prožni, dejansko se ne zapomnijo vse, nimajo take velike koncentracije, ne, in dejansko jim tudi na en del paše. Ne. Tako da jaz najtežje gledam tiste bolnike, recimo, ko pride gospod po možganski kapi zraven žena, pa vprašam, kako ste, pa odgovori žena. Ne. To so tipični bolniki, ne, ki so čisto pasivni postali in tudi ne napredujejo. Ne. Je pa na drugi strani težko, ne, če se nekdo oblači 20 minut, namesto da bi se oblačil 5 minut, tudi težko gledajo svojci zraven, da to naredi počasi, da imajo dovolj potrpljenja. Takšna pomoč je sicer v prvih mesecih v redu, ampak potem pa prije počas do izgorelosti, do depresij, do naveličanosti, ne? Tako da zelo pomembno je, da bolnik ve, kaj zmore, da smo takrat potrpežljivi, da čakamo z njim, da tiste stvari, ki jih zmore, tudi naredi. Ne? Ker potem postopno napreduje, ne? Če pa ga omejimo, je pa konc. Ne? Življenje se popolnoma spremeni praktično v vseh družinah, ne? In po vaših besedah izpovedanega, čim bolj usmerite, da bo samostojen, vendarle, ta bolnik, ne, saj mu pomagamo v dobri veri, pa bomo vedno, vendar mora se tudi potruditi, da to doseže sam, ne, ne da, saj me bodo oblekli, ne, zakaj pa se ne bi poskusil enkrat štumfa z okna obuti sam, čeprav ene roke nimam, ne, je težko, ampak gre, ne. Rekli ste prejle, ko ste dejali upravičeni strah pri teh bolnikih, če se zadeva ponovi, ne, se, da se ne bi ponovila. Ne. Kako pravzaprav zmanjšati potem v tem post dobi po kapi, da ne pride ponovno do možganske kapi? Zdaj jaz bom govorim o ishemični možganski kapi. To so ta možganska kap, kjer pride do zamašitve žile, bodi si zaradi nekega strtka ali pa zaradi neke zapore žile. Ne. Pri njih je v bistvu
tveganje, da se poživi možganska kap več kot 30%, to se pravi, skoraj vsak četrti bolnik od desetih bo lahko doživel ponovno možgansko kap. Zdaj, ni samo to, v bistvu v prvem letu jih nekako 20% kljub temu doživi, ne samo možgansko kap, ampak tudi infarkt. Imajo tudi motne periferne arterijske prekrvitve z amputacijami, ne? Zato, ker je pravzaprav mehanizem tega nastanka enak, ateroskleroza, ki se pojavlja lahko na vseh žilah na telesu. Ne? Ni pa problem samo to, da preboliš možgansko kap še enkrat. Ne? Problem je v tem, da tudi zdravljenje zdaj ni več tako učinkovito oziroma možno ti se učinkovito zdravljenje, torej se pravi topitev strdka po drugi možganski kapi ne pride več v poštev. Ne? In dejansko je smrtnost višja, so prizadetosti bistveno višja, po nekakih izkušnjah ti bolniki niti sami ne morejo poživeti v domačem okolju in potrebujejo neko pomoč nekje v neki instituciji. Ne vsi, ampak veliko jih pa more potem izven domačega okolja. To ste omenili eno vrsto kapi, verjetno kakšna druga tudi, ki ni povezana s strdki morda, da je vzrok pritiska? Ne, to ni, jaz govorim, to je v bistvu kap, ki je, rečemo, ishemična, tak, druga je pa krvavitev. Ne? Možganske krvavitve so pa navadno tudi bolj pri mlajših, neke prirojene stvari. Ne? Tako da tudi ta preventiva ni enaka, v kateri se bomo pogovarjali. Kaj pa rehabilitacija? Lažja, brško, ne? Ne? Manj je treba paziti. Ne vema. Ne, možgani so možgani, ne? Ja, možgani so možgani, to je res, ne? Ampak če prije do neke krvavite, ti ljudje so običajno nekako zdravi, ne? Oni imajo neko malformacijo lahko v možganih, ki bo počla, ampak oni so zdravi. Te pa, ki imajo pa ishemično možgansko kap, je pa skoraj v večinih primerih že ogroženi tudi drugi organi. Primarij Tatjana Erjavec, nekje sem prebral v zvezi s tem, da obstaja sekundarna preventiva, se pravi vseživljenjska rehabilitacija. Malo nam pojasnite, kaj to je, da bomo vedeli tudi mi laiki. Ne? No, sekundarna preventiva je v bistvu so vsi tisti ukrepi, s katerim želimo preprečiti ponovno možgansko kap. Ne? To so lahko nefarmakološke stvari ali pa v zvezi z zdravili. Zdaj, nefarmakološki ukrepi so v bistvu tisti, s katerimi poskušamo z nekimi tudi invazivnimi zdravljami odstraniti vzrok, da je prišlo do možganske kapi. To so recimo vstavljene stendov ali pa recimo operacije na karotidnem žilju, kadar gre za te probleme. Potem recimo zaprtje ovalnega okenca, če gre za možgansko kap, ki je nastala zaradi tega. Potem so tu terapije, recimo zelo pogoste so te težave dihanja v spanju, kjer je tudi eden zelo močnih dejavnikov tveganja za ponovno možgansko kap, pa jo lahko ob pravilni diagnostiki in pa zdravljenju z aparati po noči preprečimo te dogodke. Potem so pa tista zdravila, ki so pa pravzaprav nekako zlati standard, ne, za bolnike po ishemični možganski kapi. Eni dobivajo aspirin oziroma antitrombotična zdravila. To so najbolj poznamo aspirin, zato ga omenjam. To so zdravila, ki bistvo preprečujejo, da bi se te trombociti lepili na žilno steno in povzročile strdke in ponovno možgansko kap. Na drugi strani so to antikoagulantna zdravila, to so pa zdravila, ki pa rečijo kri. To je pa pride v poštev pri tistih bolnikih, ki imajo atrijsko fibrilacijo, motne ritma in te strdki srca letijo v možgane. Ne. Zdaj, ta zdravila so sorazmerno uveljavljena. V bistvu jih nekako po podatkih okrog 70% ljudi po enem letu še vedno jemlje. Ne. Ampak to je v bistvu še najboljši odstotek, kar se tiče potem ostalih zdravil. Ne. Zdravili moramo obvezno znaviti vse dejavnike tveganja, ne čakamo tako kot primarni preventivi, da malo telesne aktivnosti, malo diete, malo tudi kakšnih takih domačih zdravil, tudi takoj začnemo zdravljene zdravili in zdravimo arterijsko hipertenzijo, to se pravi visok krvni tlak, kjer želimo, da bi bil po kapi
manj kot 140/90 oziroma v primeru sladkorne bolnikov še nižji. Potem zdravimo holesterole in sicer želimo, da bi bil ta LDL, te slab holesterol, manj kot 1,8 in zdravimo sladkorno bolezen z zdravili. To so tri stvari, ki jih pa res striktno in zdravimo. Morda sem prej pozabila povedati, če se mi držimo sekundarne preventive, lahko 80% teh primerov preprečimo ponovno možgansko kap. To je pa To je zelo visok odstotek. Ne? Morda sem zasledil, ko sem se pripravila na tole oddajo z vami, da ali zaradi tega, ker se jim izboljša stanje, ne vem, bolnikov, kar veliko bolnikov opušča zdravila oziroma jih ne jemlje več. Zakaj? Je to psihološkega izvora ali česa drugega? Najbolj kritično so pravzaprav te statini, ki jih uporabljamo za holesterole. Če tam pogleda statistiko, 46-50% zdravil še jemlje recimo po kakšnem letu, potem pa opustijo. Jaz mislim, da je glavni problem tudi na nas. Mi ne povemo bolnikom, zakaj jemlješ neka zdravila, kaj ti bodo rabila, koliko časa jih moraš dejansko jemati. Druga stvar je pa tudi, da smo tako navajeni, da vse težave, ki jih imamo, pa če jemljamo kakšna zdravila, tako rečemo, o, to je pa neželeni učinek zdravila. Ne? Po možganski kapi je veliko vrtoglavic, veliko takega slabega počutja in to ni vedno učinek zdravil. Ljudje pa mislijo, da bojo zdravila ukinili, pa bo vse boljše. Ne? Pa tudi nekaj, jaz po mojem vedenju, tudi ta elektronski recepti, ne, se mi zdi, da so v bistvu zmanjšali število kontrol pri zdravnikih. Ne? Mi naročimo zdravila, jih dobimo, jemljemo, potem ne moramo pa prilagoditi ali pa se pogovoriti s svojimi zdravniki, kako je. Ni več osebnega kontakta, ne? Ni več tisto, da si sedel pri zdravniku, pa te je znal prebrati, ne? Tudi diagnozo postaviti. Ne? Tatjana, zanima me še nekaj. Veliko bolnikov po možganski kapi spremenijo stil življenja. Ker je to prisili. Ne? Ne nazadnje, če so prej odlašali, pa ne zdravo živeli, sedaj nekako gredo po novi poti, gre seveda za zdravo prehrano, za gibanje, za telesno aktivnost. Ne? Prej to nekako odlagamo, dokler nas ta zadeva ne doleti. Se bom, vedno govorimo pri teh stvarih. Ne? Zdaj pa večinoma tistih, pazi na težo, se zdravo prehranjuje. Tudi to lahko pripomore veliko k temu, da preprečimo še morda. No, mislim, osnova dejansko vsem tem je pa ta res zdrav življenjski slog, kar je na eni strani tudi prehrana pa telesna aktivnost, življenje brez cigaret. Ne? Moram reči, da bolniki po možganski kapi resnično skoraj vsi prenehajo kaditi. Ne? Nasproti recimo za tistimi, ki s po amputacijami, ki še skoraj vsi kadijo naprej. Ne? Potem tu je tudi prekomerno pitje alkoholnih pijač. Ne? Sicer tako, en kozarček na dan ne pomeni greha, to celo dokazujejo, da zmanjša zmožnost za ponovno možgansko kap. Ne? Prekomerno pitje pa siguren lahko povzroča predvsem krvavitve, nekaj manj pa ishemične možganske kapine. Kar se tiče telesnih aktivnosti, so sorazmerno izdelana vsa navodila, kaj naj bi delo. In če vam zdaj povem, da v bistvu bolniki naj bi 3-5krat tedensko po 60 minut vadili, to se pravi neke vaje za gibljivost, potem aerobna vadba, pa potem za raztezanje, pa še kakšne druge vaje zraven, 2krat na teden pa še vaje za moč. To je v bistvu sorazmerno velika zahteva. Ne? In tisti, ki imajo so bolj prizadeti, to praktično redko kdaj pride v poštev. Ne? Je pa res tako, da po današnjih podatkih še vedno 80% časa bolnika po možganske kapi preživijo sede. Ne? In mi se zelo prizadevamo na eni strani, da forsiramo te programe, da bi ljudje hodili na terapijo, na drugi strani pa, da jih osveščamo, da praktično vsaka aktivnost je pomembna. Ne? Tudi, če ostane iz stola, tudi, če telovadi na invalidskem vozičku, tudi, če hodi po hiši, to so vse aktivnosti, ki jih propagiramo. Ne?
Kaj se pa prehrane tiče, je pa tako, ne, mi tudi tu so lepa načela, kaj moraš delati, ne. Ampak pri možganski kapi ni problem samo prekomerna teža, je problem tudi premajhna teža, podhranjenost, zato ker jedo počasi, ne morejo grist, zaletava se jim. To so stvari, ki pri nekaterih pripeljajo do tega, da so prav podhranjeni. Ne. Ja. Ampak teh je manj. Veliko sva pri Mariji Tatjana Erjavec povedala o preventivi pred drugo možnostjo kapi, tudi o preventivi pred prvo možnostjo, ne? Pred, se pravi, zdrav način življenja in tako naprej. No? Ko ste rekli, celo zdravniki priporočajo kakšen kozarček, ne? Tudi zdravim ljudem, ne? Jaz vedno rečem pri tem, pa bolj za šalo kot za res, naj mi tole zdravnik napiše na recept, ne? Pa bom to zelo spoštoval. Ne? Nekako ne bi propagirali, no, da no. Ne bi rekli, da tisto nič ne pije, bi mu pa zdaj rekli, zdaj pa dejte en kozarček popiti, ne, ampak na vsak način nekako neke študije so, ki dejansko, če je to neko ritualo v obroku, to pomeni tudi neko varovalo pred naslednjo možgansko kapjo. Hvala za vaš obisk, za vaša pojasnila, spoštovane gledalke in gledalci, na temo, kako preprečiti ponovno možgansko kap ali tako imenovana sekundarna preventiva, je danes potekal pogovor v oddajah Možganska kap med izzivi in možnostmi z primari Tatjano Erjavec, doktorico medicine, specialistko, internistko. Hvala za obisk in lepo, kako rečemo, to tretje življenjske obdobje vam želim, seveda ste še aktivni v združenju in bodi tako, hvaležni smo vam. Hvala vam.